Mais pra frente. Mais. Najprej vsi lepo pozdravljeni. Zdaj, situacija, tako notranja politična kot mednarodna politična, se je bistveno spremenila. Zato sem se posvetoval z, po eni strani, svojo družino, na drugi strani tudi z voditelji koalicijskih strank in se odločil za kandidaturo za predsednika Republike Slovenije. Zdaj, to kandidaturo sta podprli tako Gibanje Svoboda kot Socialni demokrati in to soglasno, zato sem njun skupni kandidat. Potrebujemo povezovanje, potrebujemo spoštovanje. To sta dve ključni zadevi, ki ju moramo v teh težkih časih ponotranjiti. Zato je moja kandidatura, kandidatura povezovanja. Z mano sta voditelja oziroma vodji obeh poslanskih skupin, Gibanja Svoboda, magister Boj Sajovic in Socialnih demokratov Jani Prednik. Z podpisi obeh poslanskih skupin bom v ponedeljek uradno vložil kandidaturo, ker mislim, da dejansko moramo stopiti skupaj in skupaj premagati to krizo v dobrobit ljudi, okolja in celotne države. Boris, prosim. Prijazen dober dan, dobrodošli. Hvala za vašo udeležbo. V Gibanju Svoboda smo ponosni, da gremo skupaj na volitve z odličnim kandidatom v dobro Slovenije. V času, v katerem živimo, je svoboda, spoštovanje in pa spoštovanje dogovorjenega temelj vsake družbe. Naš skupni kandidat dokazuje, da nam je za Slovenijo bolj mar kot za vsako od posebnih strank. Samo skupaj in sodelovanjem se da naprej. Imamo res spoštovanega, vrednega in uglednega kandidata, ki je steber zakonitosti, človekovih pravic in kot tak prepoznan v slovenskem, pa tudi v zunanjem okolju. Včeraj smo ponosni, da smo ga na svetu stranke s tajnim glasovanjem lahko soglasno podprli. Mislim, da si Slovenija od te kandidature, pa mi vsi skupaj, lahko obeta veliko, največ. Srečno in srčno, spoštovani kandidat. Še Jani. En lep pozdrav tudi iz moje strani. Naj na tem mestu izrazim veliko, veliko zadovoljstvo tako v mojem imenu, kot v imenu poslanske skupine, kot tudi celotne stranke Socialnih demokratov, da je dr. Milan Brglez pristal na kandidaturo za predsednika države. Milana vsi skupaj poznamo kot neomajnega borca za človekove pravice, vladavino prava, je tudi izjemen poznavatelj mednarodnih odnosov in kar ni nepomembno, Milan Brglez je izjemen šahist, kar pomeni, da razmišlja več potez naprej in v časih, ki prihajajo čudni časi, prihaja kriza, potrebujemo takšnega človeka na vodilnem mestu v državi in jaz verjamem, da bodo tako, kot smo Socialni demokrati na vse zadnje tudi Gibanje Svoboda prepoznali v dr. Milanu Brglezu pravega kandidata za predsednika države, bodo to spoznali tudi državljanke in državljani in ga bodo na prihajajočih predsedniških volitvah tudi izdatno podprli. Kot rečeno, smo izredno zadovoljni, da se je za to podporo odločila tudi največja koalicijska stranka, to pomeni, da ima Milan podporo dveh največjih koalicijskih strank in verjamemo, da bomo na koncu s to kandidaturo
tudi uspešni in bo Milan Brglez seveda z glasovi državljank in državljanov postal tudi naslednji predsednik Republike Slovenije. Zdaj pa, če so še kakšno vprašanje? Lahko kratko, 3 ali 5. Kratki točka so vašega programa, s tem se nadaljuje. Ja, najbolj preprosto, najprej povrniti ugled sami funkciji z odgovornim služenjem državljanom in seveda državi, doma in v tujini. Potem pa spoštovanje in povezovanje, na eni strani solidarnost in skrb za soljudi, okolje, trajnostni razvoj. To so ključne točke. Najprej ste povrniti ugled funkciji. Menite, da je bila zdaj v tem mandatu kaj? Okrnjena? Dalo bi se več narediti na mestu predsednika države. Kako pa si razlagate to, da se je Levica kot koalicijska stranka odločila, da gre s svojim kandidatom? Zanima me tudi, ste se z Levico kaj pogovarjali, včeraj ste se predstavili gibanju Svoboda, ste se morda tudi Levici, so bili kakšni pogovori? Vsekakor so bili pogovori z vsemi koalicijskimi partnerji. Če ne bi videl to možnosti, da pride do povezovanja, se za to kandidaturo niti ne bi odločil. Levica odloča sama o svojem kandidatu, pričakujem pa, da bomo skupaj v drugem krogu. Gospod Grbje, zakaj pa samo s podporo vaše stranke niste želeli iti? Zaradi tega, ker takrat, ko se je o tem razpravljalo, pravzaprav bi to pomenilo zgolj drobljenje političnega prostora in ničesar drugega. Dodana vrednost moje kandidature je povezovanje. Treba je nekje štartati in pokazati ljudem, da se lahko povezujemo in da se moramo povezovati. Svoboda je sicer dejala, da bodo podprli neodvisnega kandidata, vaša glavna tekmica na levi sredini je dejala, da boste vi zdaj očitno za en mesec postali neodvisni. Jaz sem skupni kandidat in samo to je pomembno. Skupni pomeni v bistvu, da nisem podrejen nobenemu, ampak delam za to, da bo ta država dobila takšnega predsednika države, kot si ga zasluži. Kdo pa bo vodja vašega štaba? Prosim? Kdo bo vodja vašega štaba? Vse še dogovarjamo, ker moramo usklajevati interese oziroma moram biti enakopraven do obeh strank, ki me podpirajo. Kandidatov na sredini levo od nje je kar nekaj tu, verjamemo, da lahko vi ste nek povezovalni člen, kaj pa desno izražen, da se jasna stališča v zadnjih dveh letih vlade Janeza Janše. Pričakujete tudi glasove iz te desne sredine? Predsednik države je predsednik vseh. Kot sem rekel, eden od motov mojega ali pa programska točka ključna je spoštovanje in povezovanje. Eno se povezuje z drugim. Spoštljivost do vseh, tudi tistih ali pa še zlasti tistih, ki mislijo drugače. To bo morda prvo podpisali. Hvala lepa. Po velikosti oba vodje poslanske skupine. S kakšnim rezultatom bi bili pa zadovoljni? Če greš v kandidaturo, greš sem z enim namenom. Hvala. Hvala.